moramo, in to smo delali zadnje 3 mesece, stopiti med ljudmi, med ljudi in od njih izvedeti, v kakšni izoli želijo živeti. To smo zdaj v teh mesecih delali in tako je nastala današnja vizija Izole. Iz vizije, ki smo jo pripravili, je očitno, da občanke in občani občine Izole se želijo demokratično, lepo, razvojno Izolo, zdravo Izolo in takšno bomo se potrudili narediti. Res nujno potrebujemo nov dom upokojencev, ker res ta dom upokojencev, prvič niso prostori v redu, je dotrajan, sploh nima nobenih standardov, nobenih pogojev, tako da to bi bilo res, res nujno, nujno potrebno. Res, vsakokrat skočil ven, odprl vrata, notri pogledal, če sem se zapela, ko je vstavil, še skočil ven, odprl vrata, nikoli v življenju nisem bila tega deležna. Tako da sem se mu pohecala, da se počutim kot ministrica.